Legende, ki so z nami, so Joker Out. Pozdravljeni. Hvala lepa. Kako vam je všeč naziv legende? Pa po mojem, da nam še ne pripada iskreno, tako da mogoče malo narobe zveni. Legendice bi bilo pa že v redu, ja, to je bilo pa. Legendice pa že premalo. Kje si legendica, je tako malo, zakaj legendica? Pa ne, tako kot Friendly zveni. Legendica. Bolj, malo mladostno. Ja, Mladostno. Ampak kar sva rekla. Hvala. Legende ste in boste, čestitke za prvih 10 let. Najlepša hvala. Hvala lepa. Kmalu praznujete s karnevalom. Ja. In seveda mene zanima, a imate tremo? Ker je tako velik dogodek, ker ni turneja, ker je več nastopov, ampak ker je ena in takrat mora najbolj eksplodirati. In eksplodiralo bo na Kardeljevi ploščadi 20. junija. Ja. Po mojem, da lahko rečem za vse, da imamo kar tremo, iskreno. Mislim, tremo, pač tega dogodka se res veselimo in toliko enih pričakovanj zgrajenih okoli tega in toliko truda smo vložili v to, da ko se zaveš, da je to dejansko v resnici efektivno 2 uri pa še nekaj malo čez, v katerih se mora vse to potem zgoditi, je nek višek tenzije, kot boste pa slišali v komadu. Tako da ja, je kar zanimiv občutek, ki se dogaja v nas. Kaj vse se bo dogajalo na karnevalu? Ker niste sam vi. Karneval ne morate biti sam vi. Ja, težko bi bili, ja. Čeprav smo legendice, tako da. Ja, čeprav ste legendice. Ja, predvsem bo malo drugače, ker bomo prizorišče odprli že ob 3 popoldne. Imeli bomo dnevno dogajanje. Veliko stojenc. To mene zanima. Dnevno dogajanje mene zanima. Jaz sem zgodaj spatrati. Različne delavnice, različne igre, cirkus Foska bo z nami. Lahko boste probali različne cirkuške vragolije. Aha, tudi mi bomo lahko. Ja. Delavnice bodo. To je cel point tega šova. Tudi vi, gospod. Tudi vi, gospod, pa bo tako, Starejši gospod. pa vi ste prepričani, gospod, da bi Si upaš na svilo? Ja, na svilce. Ne, za Jožeta bolj vedeževalka se meni. Aha. Všeč mi je. To me In ko zanima. smo Kam pri gremo? vedeževalkah, kaj bi jo vprašali vi? Kakšno bo vreme? Oziroma, garantiraš mi, da bo sonce. Ja, tako. Zvedežuj to sonce. A imate plan dež? Ne. Ja, iskreno ja, kaj pač dež, sej junija, je konc junija, toplo je, noben od nas ni iz cukra narejen, bomo pa pač malo bolj mokri, kaj sej. Po mojem, da se pa še toliko bolj magične zadeve lahko zgodijo, ja. Ampak vi ste odsevi sonca, kot bomo slišali kmalu, premierno v Sloveniji, premierno na svetu v bistvu, ne? Ja, na svetu, ja. Se vam svetijo oči, kaj storite takrat, ko so oblaki, ko se je težko spomniti, da ste odsevi sonca? Ja, po mojem, da se bolj kot ne obračamo k ljudem, ki jih imamo pač radi, k svojim bližnjim. To so seveda naše družine, pa takoj zatem pridemo ostali 4 v igro. Preživimo, po mojem, da največ časa v življenju mi med sabo skupaj, več kot s komarkoli drugim. Tako da, če v tej skupini ne najdeš nekega zatišja pred nevihto oziroma med nevihto, potem, pa po mojem, da se to še ni zgodilo, ampak potem bi pa lahko šel recimo naprej iskati. Sonce pa tudi bolj malo vidimo, ker smo skozi zaprti v studiu. To je pa res. Razmišljamo pa o inštalaciji okna na naš plac za vaje, zaradi tega, ker res nimamo sonca. Sem to je pa slabo najbrž, ker se odbija zvok. Ali ne? Ej, pa Okna ti si... pa solarija. Pa solarije, da bi bili ravno prav zapečeni, sem hotel reči. Ko ste omenjali tole druženje drug z drugim, ne morem mimo tega, da imate podcaste, celo serijo podcastov, kjer se pogovarjate z, kako bi rekel, svojimi vzorniki, kolegi med sabo. Starši. Kako je prišlo do te ideje? A ste rekli, jaz ne bi nikamor več šel na podcast? Dajmo drugi, dajmo mi narediti nekaj novega, dajmo drugi prihajajo k nam na podcast. Res nekaj novega, 10.000 v Sloveniji, ki so se spomnili imeti svoj podcast. Ja, ampak recimo ponavadi, jaz bi rekel, ste vi bolj za gosta, ne? Ja. Ampak zdaj ste pa nekako postavljeni v vlogo gostitelja. Nace Jan, a razmišljate tudi o tem, kakšno vprašanje zastaviti prijateljem Joker Outov, da se bodo malo spotili? Moramo kakšno vprašanje postaviti. Ne, tako, če razmišljate, ko snemate podcaste, recimo. Tako, ko snemamo z nekom drugim. Jaz mislim, da itak te podcasti so tak nek lep format, kjer se tako zelo spontano prideš do nekega vprašanja, ki ga zastaviš svojemu gostu tisti dan. Tako da v bistvu, da vem, če pred podcastom blazno veliko razmišljam,
kaj bi vprašal? Jaz tudi ne. Itak ne govorim na podcastih, več po YouTube komentarjih, tako da... No, zdaj pa, ko smo pri komentarjih, poglejmo vaš prvi videospot Srce, ki kri poganja, pa ga pokomentirajmo po x letih. Čiste hud. Ja, Maček pa Naca sta čist drugačna. Ja, čist hudo, ne? Neprepoznavna. Ker nista bila še del ekipe. Ampak, kako naj lepo rečem, se pravi, proper videospot ste že začeli ste takoj na visokem produkcijskem nivoju. Ja, smo, v bistvu to je bilo, pa ne vem, če mesec ali dva potem, ko smo uradno nastali kot band in smo že takoj, smo imeli komad, smo ga posneli in smo šli takoj snemati. To je posneto v večini drugače na bazenu v Vrhniki, ki ga danes ni več, ker je bilo tam to rdeče srce pografitirano in zaradi tega smo pač rekli, da mora biti kot srce tam posnet. Koliko ste bili, kjer letnik? To je bilo leta 2016, prav 17 let smo bili stari. 17 let, srednje šole. Tako ja, to je bil drugi letnik, če se ne motim. Ja. Drugi letnik, videospot je posnela ena naša prijateljica Petra Klepš, ki v bistvu se takrat ukvarjala s fotografijo, pa smo jo vprašali, bi probala z videospotom, pa rekla ja. Takrat je bilo to v bistvu vse tako zelo enostavno, bolj ker ne si našel nekaj prijatelja, ki se s tem ukvarja in je vsem bil full žur, da se to pač zgodi. Zdaj pa vse profesionalno in veliko potezno sem razbral iz tega. Ja. Jaz sem eno vprašanje, ki me je žena vprašala, da jih to prosim vprašaj, kako ne, če jaz srečam koga od vas v trgovini, včasih imam ta občutek, da jih kar gledam, da bulam, ker jih poznam. Kako si vi želite, da bi vaši fani, recimo, če vas srečajo slučajno v trgovini ali pa ne vem kje, kako naj rečejo, živijo, ful ste hudi, ali sem, imate to? Vse razen buljenja. Vse razen buljenja. Ne, vendarle nekaj rečemo. Ker čutiš, da nekdo bulj v tebe. Je smiselno pozdraviti? Ja, ful je lepo, ko nekdo pozdravi. Tako, ko se nekdo nasmeje, pa reče živijo, karkoli. To je vedno ful lepo v bistvu, ne? Tudi mi smo vedno veseli, ko pač nas nekdo pozdravi. Bolj, ker ne, iskreno jaz, ko se zgodi to recimo v trgovini na cesti, pa da je tak nek pristan nasmeh, pa sam pozdravim, imam feeling, da sem se s prijateljem dejansko videl in da sva si šla mimo in mi ful polepša v bistvu tisti dan ali pa trenutek. No. In ravno k temu nas spodbujate v svojih pesmih, ne? Ja. Naj bomo pristni, prijazni in odsevi sonca. Res je, ja. Ja, to je to, ja. Sam, da se širi neka dobra energija, ker v resnici smeh pa dobra energija sta res nalezljiva, tako da več, ko se nasmeje, boljše. V nedeljskem omizju se z našimi gosti pogovarjamo o zanimivih, globokih in zabavnih temah. Še preden pa začnemo s prvo temo, jaz bi Marjano še eno stvar rad vprašal, ker nam je prej zmanjkalo časa. Marjana, katera sorta vina bi bila, če bi bila vino? A je dilema? Cviček. Cviček bi bila. Pivcu in pevcu paše jezik in srce razveže in ključne ta stavek. Če tudi ni za maše, zmeri paše, ker je naše. Bravo, je rekel Tone Pavček. Bravo. Najlepšo hvalnico vinu imamo Dolenci. Ja, ok, zato, ker si z Dolenske, si rekla Cviček. Priznej. Človek ceni toliko, ne? Človek je vreden toliko, kolikor ceni lokalno. Lokalno, ok, pošteno. Zdaj pa gremo naprej in sicer izven Slovenije, nas zanima destinacije, kamor se radi vračate. Se pravi, ne na Šmarno goro pa to, ne? Dlje. Od Bernarda, kam se ti najrajš vračaš, da postavimo, kaj smo s tem mislili. Na Havaje, kjer živi moja prijateljica. Opa. Je čudovita narava, pa taka fina mešanca vzhoda pa zahoda. Veliko je Japoncev, nekaj Američanov, ta neka odprtost pa hkrati ponižnost ljudi. Wow, ja, to bo zdaj težko moglo biti na koncu, ne? Težko bomo to presegali, ampak bomo vsem probali. Kris, kam se ti rad vračaš? Jaz se zelo rad vračam na Nizozemsko, ponavadi v Amsterdam, ker je moja mama iz tam, ima družino tam, tako da ne morem iti leto mimo brez, da bi se vsaj enkrat tja vrnil. No. Super, daj nam povej, zakaj je Amsterdam poleg družine, ker gotovo si ga tudi odkrival. Kaj še nam...
Mislim, Amsterdam je res mednarodno mesto, kar mi ful odgovarja. To se mi zdi, da v Sloveniji tega zares ni, tako da tam dobiš ta svetovljanski občutek, pa pač res je lep do konca te, kaj so že, kanalčki so krasni. Imaš kajak svoj tam, pa se Ne, nimam, kanu? pa imel moj bratranc nekaj časa eno ladico z motorčkom. Ja. Čolnčka, Zdaj o ja, vožnji smo- s kolesi niti ne govorimo. Ne? Ja, kolesa itak tam pičijo skozi. Pa tulipani, mlini na veter. Pa ti si tudi Bila predstavnica za... verjetno, ne? A ti tudi to malo paše, da si v mestu, kjer te vsi ne poznajo? Mislim, ja, ampak veš, da me je tudi že v Amsterdamu nekdo prepoznal. Ja, res je, sicer bila Hrvatica, ampak ja, moram reči, da sem bil kar presenečen. Ampak, ko smo pa šli tja igrati, mi je bilo pa to tako, da so se mi sanje izpolnile, ker smo šli igrali v njihovem legendarnem klubu, smo igrali Melkweg in da sem lahko stal na unem odru, je bilo res sanjsko. No. Govoriš njihov jezik? Govorim nizozemsko. Ja. Najlepša nizozemska beseda? Zdaj sem sam neki butno, kar mi na pamet pade. To je najboljše. Verplecht. To pomeni, kako bi to sploh prevedel? Prosim, da prevesti. Zadolžen. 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 Zadolžen v smislu dolgov ali odgovoren? za Ne, nekaj? odgovornost. Nisi tako zadolžen. Super. Reno, ti si zadolžen zdaj za naslednjo, za tvojo destinacijo. Kam se vračaš? Jamajka to. Ne, zaradi- ni Jamajka. ko imate skozi ta regije, pa tako. Jaz bom, ko lahko rečem, zdaj poletna destinacija, zimska destinacija. Naštej nam, buten ven vse. Mi poletna je malo bliže, seveda je Hrvaška Istra, tam imam klasika. kolege, klasika sicer, ampak res tista pristno, bom rekel, pristno Poreč, Vršac, kulinarika. Rovinj, Novigrad, Ne, Umag. je to malo bolj v notranjosti. A notrenost? Aha, super. Ni Buzet, je Motovun. Buje, tam blizu Bolara in tako naprej. Tam imam kolege in super. Tartufe nabirate? Tudi gremo kdaj tam v Livade, tam imajo tudi seveda ta praznik, tartufe in tako naprej. Ampak kako lep skupni imenovalec, ne glede na to, Ja. kako lepa je narava, se vedno vsi radi vračamo na kraje, kjer imamo svoje ljudi. Ne? Ja, itak, seveda. Tako da to je to, po zimi pa pač italijanske te Apenine, ena fajn vasica italijanska, tudi kjer pač dobro te zimske tradicionalne variante, bom rekel, Kaj smučanje. govoriš o tako smučanju naprej. ali o kuhanem vinu? Smučanje, Ali bombardinu? predvsem smučanje in pa res druženje z ta pravo klapo, tudi s temi domačini in to je nekaj. Ker malo s telimi očali neverjetnega. je malo tako, kot da imaš tam neko klapo, veš. Ja, pridej, imamo enega tam receptorja, ki stalno menjuje očale, ne? In zmeraj, ko pridemo, ima pač neko novo kolekcijo, Sergio, in to je fantastično, to je zmeraj. Še modni vpliv. Tako. Marjana, kje so pa tvoji ljudje? Tam, kjer je Mediteran, tam, kjer je alegrija v zraku, tam, kjer je neka svoboda. Italija je zmeraj dober prostor za vračati se, ne? Imaš Zaradi konkreten prostor v gastronomije, Italiji? ne povem. Drugač pa prostor na Madeiri, ko greš hoditi, ko sem šla nazadnje sama. Okay. Ja, hodiš ob Atlantiku in gledaš morje in čutiš veter in se počutiš svobodnega. In fajn je iti kdaj sam na pot. Sam na pot, Ja. super. Zdaj, nekaj si omenila. Nujno je iti kdaj sam na Ja. pot. Nujno je iti kdaj. Ja. Ste slišali doma? Jože, to A je kdo pravica, gleda ki si jo doma pri moraš nas? izboriti doma. Jaz sem bil pred že dolgim časom na Portugalskem in sem si ravno to želel tam hoditi malo ob oceanu. Ja. To je podoben, če se... Ja, jaz sem hodila cel dan in nisem z nikomer spregovorila. Meni paše to. A veš, ko delaš, je en svoj ritem. Ne? Ogromno ljudi moraš zaangažirati, sploh na snemanju in tako naprej. In meni je pasalo biti sama s sabo, s svojimi mislimi in da nisem z nikomer govorila. Meni je bilo to balzam. To mi je všeč. Joj, ja. Najlepša pesem je pesem Morja in oceana. Ne? Kako lepo si povezala z našo naslednjo temo. Zdaj nas pa zanimajo skladbe, ki vas recimo, da že celo življenje spremljajo. Jaz bi dal prvi predlog oziroma bi pokazal, katero skladbo sem jaz izbral. Dobro izbira. Se pravi, Plavi orkestar, od rođendana do rođendana. Jaz moram iskreno priznati, da se spomnim, po mojem sem bil neki zaljubljen, na živce so mi šli, cela
plošča mi je šla na živce, ker je bila povsod, ampak nikoli nisem mogel predstaviti, kaj je bilo na radiju. Nekako se me je dotaknil. Saša sem tudi spoznal in sem mu povedal, ne, če je kaj hujšega to, da ti gre v resnici vse skupaj na živce, ampak hkrati pa ne moreš spustiti. Prežame celo tvoje telo in dušo in srce. Ja, pa v resnici sem ugotovil z leti, kasneje, da sem v resnici zelo romantičen. Da čakaš poljube. Ja, da čakam, grozen. Ok, gremo naprej. Kdo bo nadaljeval? Komu damo naslednjega? Krisu, ne glede na to, da Krisov oče Gušti nastopa v videospotu od rođendana do rođendana. Res je, sicer je čist na hiter noter, a ne, ampak Je pa? je pa noter. Ja. Vsakič me znova presenetka, pozabim, ko pogledam videospot. Se pravi, ti všeč ta komad? Odličen komad, zelo podpiram tvojo izbiro. No. To sem čakal. Mi je žal, da nisem jaz tega izbral zdaj. To je najboljši kompliment. Ampak poglejmo, katerega si izbral. Siddharta, ampak specifično ta komad Napoj sem jaz, ki sem bil tam mal na lup vrtel, skozi sem ga poslušal, mojima staršema se je mešalo z tega. To sem poslušal in tudi, če je prišel ta komad na radio, ko smo se v avtu pelali in ko se je končal, sem jaz začel jokati, ker moja starša nista mogla še enkrat ga dati. Ne? In sem se jokal, zakaj ne data še enkrat komada? Kaj misliš, da je tako magičnega v njem, da te je tako prevzelo? Ne vem, tako en tak malo vilinski vibe mi ima. Ne vem, tako ta frulica, ki je na začetku, me v neko pravljico popelje in je v bistvu padeš v čist nek svoj svet, no, ko poslušaš to. Jaz se strinjam, da meni je bil tudi neverjetno všeč ta komad, čeprav spet nisem bil največji fan, ampak koliko si bil pa ti star takrat? 5 let recimo. Aha, tako? Mislim, ko se je začel, nikoli ni zares šel iz mojega življenja od takrat. Vrhunsko. Taka lepa misel, da so pesmi, ki nikoli ne odidejo z naših življenj. Ja, hvala Bogu. Marjana, se strinjaš, da je bila ti naslednja? Ja, lahko me žrtvujete. Dajmo, greš po, da vidimo, kaj si izbrala. Oziroma slišmo. To je za nedeljo popoldne. To jaz ne poznam. To je Ana Popedan. Ana Popedan? Band z enim najdaljših stažev v Sloveniji. Ja. Lani mi je umrl bobnar in zdaj so se na novo sestavili. In združujejo en kup enih jazz, punk, rock, en kup ena mešanca, fusion vsega, no. In to špricanje zdaj moramo obrniti na turistično varianto, ne. Marko Radmilovič me je podučil, ne, na snemanju, da se pri njih pijejo špricari na metre, seveda, ne, mi je rekel Radmilovič, ne. Na Štajerskem. Na Štajerskem in s posebno sorto radenske. Tako. Zelo družabna pijača. Ja. Kdaj pa si se srečala s tem komadom? Kje v življenju, kje si bila takrat? Smisel boš vprašal, kdaj se je srečala s temi metrom špricarja. Ministrica za zdravje opozarja, etc. To ne morem. Ja, ne, tako, kdaj z muziko, kdaj si se srečala? A veš, v katerem obdobju si bila? Kdaj so te prevzeli, si bil 5 let star. Ja, muzika me ves čas spremlja v bistvu, no. Ana Popedan. Ana Popedan imam doma. Enega izmed Ane Popedan. Aha, oni so te toliko vzeli. Čakaj, si bila prej fan? Ne, fan sem pol ratala. Aha, se pravi, oni ne, to boš poslušala, dokler ti ne bo všeč. Ta odgovor se pa že spodobi v bistvu, ne? Dokler ti ne bo všeč. In še tvoj, Reno. Da slišimo. Ja, Ana Popedan se slišal ta komad, ne? Ne, zakaj je tole, pač David Lee Roth, Just a Gigolo, sicer je to priredba, kakorkoli že. Namreč jaz igram saksofon. Jaz sem igral saksofon že tudi v plesnem orkestru v Idriji, že, ne vem, ko sem bil star kot mulc in tako naprej. In res, saksofon je za mene res pač nek tak inštrument, super. Seksi inštrument je, ne? Tako, točno tak. Seksifon. Ja, tako. In v bistvu po sili razmer sem postal pač frontman, kakorkoli že. Se jaz tudi na vseh naših posnetkih, tudi doskrat sem vse posnel saksofon in tako naprej. Ampak zdaj v živo pač ne morem kombinirati oboje. In zdaj sem rekel, David Lee Roth, recimo, ali pa recimo Unchained My Heart, to
za moje pojme eni takih legendarnih sax solov. Ne. In to so me prevzeli, te soloti, ampak res soloti, ne jazz, ampak tak pop, swing in tako naprej. In jaz to znam na pamet in tako naprej, lahko tega zdaj odšpilam. Tako da je to res, ko sem jaz to takrat slišal, sem rekel, to je to. Tako da... Vrhunsko, a bo še ti, imamo še ti, ali kako res vidim, nam je zmanjkalo časa? Tako, ampak želela sem povedati, da obožujem skupino Midva, še seveda. posebej njihovo pesem Brez obžalovanj in Pa imamo še čas, super. Vrhunsko, kdaj je bilo to? Povej nam več, v katerem trenutku? njihova oboževalka sem že študentskih časov. Študentski Ampak časi. poslušaj to besedilo. Bravo. Da bi bili res brez obžalovanj na naših križiščih sanj in tudi brez objokovanj, vam želimo do naslednje nedelje. Super, se pravi, žurke, tebe spomnijo v resnici, študentski žuri, tebe spomnijo v resnici na to,